Cenjene gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni iz studija 136, to so vesti na vesti. Parlamentarna komisija, ki preiskuje nakup oklepnikov Patria, je zaslišala Zdenka Pavčka, prvega moža Viator Vektorja, ki naj bi po poročanju Vladimirja Voduška na prejšnjem zaslišanju krivo pričal. Obrambni minister Karl Erjavec na dogajanjem v zvezi z oklepniki ni pretirano zaskrbljen. Moram vam izdati, da sem dobre vole, zato ker imam čez dva dni rojsten dan. Erjavec je še povedal, da si letos dopusta ne bo privoščil. Poglejte, če mi šel na dopust, se mediji imeli težavo. Nekaj ta limonada z oklepniki je dotrajala do 21. septembra. Zdaj pa teli klici so dosti dragi. Bože, sem tukaj v Ljubljani dostopen, da vas iz prve roke informiram, kaj se dogaja v zadevi limonada oklepniki. Državni zbor je obravnaval poročilo parlamentarne preiskovalne komisije pod vodstvom Dimitrija Kovačiča iz SDS, ki se je ukvarjala z razmerami na državnem tožilstvu med letoma 2000 in 2004. Politika naj bi imela takrat precejšen vpliv na tožilstvo. V primeru koprskega župana Borisa Popoviča pa naj bi na delo tožilcev vplival Milan Kučan. To je čisto politična komisija, ki prispeva k temu, da se ta izredno zahteven instrument parlamentarne demokracije in parlamentarnega nadzora kompromitira. Forum 21 je medtem organiziral razpravo z naslovom Slovensko gospodarstvo z vidika volilnih programov strank. Vabilu so se odzvale stranke LDS, Lipa, SD in Zares. V SDS, NSI in SLS so se za neudeležbo opravičili, za Desus pa tema ni bila dovolj zanimiva. Kdor ima kaj povedati in se bori za volilne glasove, pač na takšne razprave pride. Kdor pa nima kaj povedati in se mu zdi, da ni se ni potrebno boriti za glasove voljivcev, pač ne pride. Odziv Zdenke Cerar na poročilo Kovačičeve komisije. Parlamentarna komisija na čelu s svojim predsednikom Dimitrijem Kovačičem ima ves čas svojega delovanja samo en cilj in to, za vsako ceno oblatiti moje delo in delo državnih tožilcev v obdobju, ko sem bila generalna državna tožilka. Državni zbor je izgubil za to delo kar precej in veliko število ur. Najbolj žalostno pa je, da se ugotovitve komisije ne skladajo z resnico. Resnica je, da smo državni tožilci v obdobju leta 2000 do 2004 delali zelo strokovno, kvalitetno in odpravili vse zaostanke pri svojem delu. To je bil eden velikih dosežkov, zlasti zato, ker ni bil porabljen za to delo niti en dodatni tolar državnega denarja. Sodiščem to še do sedaj ni uspelo. Skupina državnih tožilcev v času mojega vodenja ni razpadla. Delovala je zelo uspešno in primeroma v letu 2003 na prvi stopni zaslužila kar 283 let zapora. Toliko zadev je bilo uspešno končanih. V času mojega vodenja nismo preskakovali v pristojnosti. Vse so vodili pristojni prvostopenski državni tožilci, pa naj bil to Petek, Popovič ali Šuštar. In ne tako kot sedaj, ko politično odmevne in druge posebne zadeve enostavno gredo direktno na vrhovno državno tožilstvo. In v času mojega vodenja niso hodili k nam finski preiskovalci zato, ker domači niso opravili svojega dela. Nasprotno, delo smo opravili sami in niti enega dokaza ni, da bi na naše delo vplivala politika. Verjetno je kronski dokaz te trditve ta, da smo pripeljali v času mojega vodenja do sodbe korupcijsko zadevo državnega sekretarja Borisa Šuštarja, ki je bil član vladajoče stranke LDS. Tega zagotovo ne bi storili, če bi na nas imela vpliv vladajoča politika, kot to povsem brez argumentov zatrjuje poročilo komisije. Konkretni pravosodni primeri spadajo v stroko in ne v pristojnost zakonodajne oblasti, ki za njihovo presojo nima ne pooblastil, ne znanja. Lotila se jih je populistično, na način, ki seveda nima resne veljave in je pripeljal do nekih pavšalnih, zelo posplošenih sklepov, ki so prazni, politični,
uporabni bolj za neko propagando kot za uresničevanje ciljev dela parlamentarne komisije. Moram poudariti, da sem ponosna na delo državnih tožilcev v tem obdobju, ker smo bili uspešni ne samo doma, ampak tudi razpoznavni v svetu. Naši tožilci so kot svetovalci nudili strokovno pomoč v okviru Sveta Evrope drugim deželam in Slovenijo kot originalno deželo v pravnem pogledu na ta način promovirali. Ko sem bila ministrica za pravosodje, smo prav v času mojega mandata vstopili v Evropsko unijo, kar pomeni, da smo vso zakonodajo, ki je bila potrebna, prilagodili evropski. To ni bilo malo dela in tudi ne lahko. Mislim, da bi bilo prav, da bi znala sedanja oblast bolj pošteno in objektivno ocenjevati preteklo delo in ne vedno slediti svojemu sindromu zmagovalca, ki misli, da je bilo vse pred njim slabo, da se je vse začelo z njim. Vodja poslanske skupine SDS Jože Tanko je na Pavla Gantarja, predsednika Komisije Državnega zbora za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb, naslovil pismo, v katerem navaja, da je komisija odklonila posredovanje podatkov o domnevnih nepravilnostih v Sovi slovenski policiji. Tanko dodaja, da obstaja sum, da gre v primeru Sova za politično korupcijo. Gantar pa obtožbe zanika. Jože Tanko je res moj dober prijatelj, ki mi še spiše pisma. Vsekakor je treba reči, da je se kriminalisti obrnili na nas zelo nenavadno zahtevo, da jim pošljemo magnetograme sej komisije, torej prav te magnetograme, na katerih mi kot nadzorna služba obravnavamo kriminalistično službo in seveda pred ne dobim pravnega mnenja strokovnjakov, ali naj to storimo ali ne, seveda teh magnetogramov ne bom posredoval. Predsednik Slovenske nacionalne stranke Zmago Jelinčič je proti delitvi pokrajin, saj da gre za projekt nekdanje Združene liste socialnih demokratov, ki je že skušala razbiti Slovenijo na majhne obvladljive delce. Dodal je, da je posvetovalni referendum predvolilna poteza predsednika vlade Janeza Janše. Če bi že morali imeti pokrajine, bi bile to najbolj optimalno dve pokrajini, ena mestna in ena podeželska pokrajina. Na ta način bi lahko iz Evrope dobili določena sredstva za podeželsko pokrajino, ali pa da bi razdelili Slovenijo nekako po sredini, zgornji del posebej, spodnji del posebej, pa če tudi damo Ljubljani kot glavnemu mestu poseben status. Šport, se upravičujem, nogomet. Nemčija je prvi polfinalist evropskega nogometnega prvenstva. Junak tekme je bil povratnik v moštvo Bastian Schweinsteiger, ki je dosegel uvodni zadetek in bil podajalec za gola, ki sta ju dosegla Miroslav Kloze in kapetan Mihael Balak. Na drugi strani sta zadela Nuno Gomes in Helder Postiga, toda to ni bilo dovolj za uresničitev sanj favoriziranih Portugalcev. Nemci se bodo v polfinalu srečali zmagovalci tekme med Hrvati in Turki. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Zvečer o polnoči bo v bazenu Fakultete za šport potekala operna predstava. Nastopila bo pevka in performerka Juliana Snapper. V Rdeči galeriji gostujejo dela kitajskega vizualnega umetnika Mu Yuminga. Avtorja je predstavila mlada kustosinja Petra Milič. Razstavo si lahko ogledate do 9. julija 2008. Jaz sem študirala sinologijo v Ljubljani na filozofski fakulteti in potem sem odšla na Kitajsko v Yunnan. In tam sem se zapletla, mislim, spoznala sem ljudi, ki so začeli ustanavljati konkretno Mu Yiming, še z enim prijateljem je začel ustanavljati kot nek rezidenčni program za umetnike. Še vreme. Danes bo večinoma sončno. Popoldne bodo predvsem v hribovitem svetu nastale posamezne nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 25 do 30 stopinj. Jutri bo pretežno jasno. Popoldne lahko v gorah še nastane kakšna vročinska nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, najvišje dnevne pa od 26 do 31 stopinj Celzija.
Cenjene gledalke in gledalci, to so bile Vesti na Vesti. Hvala za vašo pozornost. Še naprej vam želimo prijeten popoldan in naj vam ne bo prevroče. Poskrbite za osvežilne napitke in seveda nasvidenje prihodnjič.